Draga Božja cerkev, zbrani smo v imenu Boga Očeta in Sina in Svetega Duha, kar pomeni, da smo zbrani v imenu Božje ljubezni. Božji blagoslov želim tudi vsem, ki spremljate in gledate to bogoslužje na zaslonih. Naša pomoč prihaja od Gospoda, ki je ustvaril nebo in zemljo. V preteklem tednu smo v torek zvečer v cerkvi gostili vokalni ansambel Elinor iz Maribora, kar je organiziral Zavod Novo mesto v okviru Kozinovega abonmaja. Na Prešernov dan, ki je slovenski kulturni praznik, je bila tudi naša cerkev odprta za ogled, tako kot mnoge kulturne ustanove po državi. Obiskalo nas je več kot 100 oseb. Pavlu Stanojeviču se zahvaljujemo za dežurstvo. Ta teden v četrtek, 15. februarja, je ob 9:30 dopoldan srečanje starejših sester iz cerkve v cerkveni čajarni. Na srečanje lahko povabite tudi svoje sorodnike, prijateljice, znanke in sosede. Biblično vodilo za današnjo nedeljo nas spominja, kako je Jezus zbral svoje 12 in jim rekel: glejte, v Jeruzalem gremo in nad sinom človekovim bo izpolnjeno vse, kar je pisano po prerokih. Hvala Bogu za čudovit načrt odrešenja celega sveta. Prisluhnimo besedam iz 31. psalma. K tebi, Gospod, se zatekam, naj ne bom osramočen na veke, v svoji pravičnosti me osvobodi. Nagni k meni svoje uho, hitro me reši. Bodi mi utrjena skala, trdnjavska hiša, da me rešiš. Zakaj ti si moja skala in moja trdnjava? Zaradi svojega imena me boš peljal in vodil. Potegnil me boš iz mreže, ki so mi jo nastavili, kajti ti si moja trdnjava. V tvoje roke izročam svojega duha. Rešil si me, Gospod, zvesti Bog. Amen. Cerkev je svet kraj. Zato na srečanje z Bogom in soverniki prihajamo spoštljivo, pripravljeno in odgovorno. Zbrani smo z radostjo v duši, saj smo občestvo cerkve, to je edinstveno v celotnem stvarstvu. Ker se tega globoko zavedamo, pristopimo pripravljeni in s čistim srcem. Zato priznajmo svoje grehe, da bomo upodobljeni v novo stvaritev. Gospod naš Bog, usmili se vseh, ki smo zbrani pred teboj zaradi tvojega velikega usmiljenja, ki si ga pokazal po Jezusu Kristusu, ki je dobrovoljno šel na pot trpljenja zaradi naših grehov, da bi se tudi mi prenovili in živeli kot tvoje sveto ljudstvo. Potrpežljiv bodi z nami, če smo premalo odpuščali, če smo živeli v prepričanju svoje nezmotljivosti in videli le pomanjkljivosti drugih, ne pa tudi svojih. Gospod, usliši nas. Besede milosti in slavospeva pa pravijo: če je torej kdo v Kristusu, je nova stvaritev. Staro je minilo, glejte, vse je nastalo novo. Naj bo slava Bogu na višavah in mir ljudem na zemlji. Amen. V nadaljevanju bomo prepevali, častili odrešenika, poslušali Božjo besedo, na koncu bogoslužja pa si bomo vzeli čas za druženje, kot so prvi kristijani temu rekli, za agape. Bog z nami.
Izvolite sesti, brate in sestre. Peli smo o reki, ki odžeja, in verjamem, da se je vsak izmed nas že soočil z občutkom žeje, ko smo bili res zelo, zelo žejni. In takrat smo si zaželeli kozarec vode, pa tudi če je mlačna, ni nujno, da je mrzla, samo da je voda, da se odžejemo. To je bil en zelo, zelo težak občutek. Ampak potem, ko smo se odžejali, ko smo prišli do te vode, potem smo dobili novo moč za delo, za hojo, za karkoli. Požirek vode nas je poživil in šli smo lahko naprej. In takrat, ko smo se odžejali, smo verjetno čutili tudi hvaležnost za vodo. Včasih se nam zdi, da je to samo po sebi umevno, da imamo vodo, da odpremo pipo, da si lahko natočimo vodo. Ampak, brate in sestre, to je velika milost, kajti veliko krajev in dežel po svetu je, kjer voda teče po kapljicah in ljudje čakajo na te kapljice. In znanstveniki pravijo, da je veliko lažje preživeti oziroma dlje se preživi brez hrane, kakor brez vode. Ampak poleg fizične žeje čutimo ljudje tudi duhovno žejo, čeprav tega včasih ne priznamo. In takrat, ko človek začuti praznino v svojem življenju in išče nekaj, kar bi zapolnilo praznino, potem lahko prisluhnemo Jezusovemu vabilu, ki je takole rekel: na zadnji veliki dan praznika je Jezus vstal in zaklical: če je kdo žejen, naj pride k meni in naj pije. In v zadnji knjigi Svetega pisma v Razodetju beremo: in duh in nevesta pravita, pridi. In kdor posluša, naj reče, pridi. In kdor je žejen, naj pride. Kdor hoče, naj zastonj zajame vodo življenja. Vodo življenja nam daje Jezus Kristus. In ta voda življenja je sveža, čista, v neomejenih količinah in dostopna vsakemu človeku. In to je nekaj najlepšega. In ko dobimo to vodo življenja od Jezusa Kristusa, takrat je poživljeno naše srce, naša duša. Takrat se veselimo. In tudi, če se počutimo kot puščava, suha, razpokana tla v naši duši, Jezus je tukaj in on nam želi dati tudi to jutro, to vodo življenja, neomejeno, toliko, kolikor hočemo. In pravi v Razodetju zastonj. Brate in sestre, kaj dobimo danes zastonj? Skoraj nič več. Pri Jezusu pa dobimo to, kar je za večnost zastonj. Le priti moramo. In to jutro je Sveti Duh tukaj. Lahko sprejmemo to vodo življenja. Lahko doživimo novo poživljenje, ki ga vsi mi potrebujemo. In že zdaj, ko bomo peli in ko bomo šli domov, bomo lahko rekli: moč moja je v tebi, Gospod, kajti ti si vir življenja. In vabim nas, da v skupnem prepevanju in slavljenju damo čast in slavo njemu, ki nam daje vodo življenja. Moja
Kristus je Božji sin, vreden vse časti, ker je on naša skala, vir moči in on je tisti, ki nam v suši dušo poteši. Zato je vreden vse časti. Večni moj delež milosti, moje življenje si. Jezus, po tebi hrepenim, ti si zaklad, ki ga želim, moje življenje si. Jezus, Božji sin, vreden si časti. Jezus, Božji sin, vreden si časti. Moj si greh na se vzel, stopil si v smrt, da bom živel, moje življenje si. Kadar se zgrudim, me krepiš, v suši mi dušo potešiš, moje življenje si. Jezus, Božji sin, vreden si časti. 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 Vreden si časti. Da, Jezus Kristus je vreden časti in Janez Krstnik je rekel, glejte jagnje Božje, ki odvzema greh sveta. In vsak od nas lahko reče, glejte jagnje Božje, ki odvzema moj greh, naš greh. In zato je to jagnje vredno prejeti slavo in čast. Mogočni Gospod. Aleluja. Aleluja. Kraljuje mogočni Gospod. Aleluja. Svet Gospod Bog, mogočni.
jak nevredno je ti svet si, svet si, svet Gospod Bog mogočni, jak nevredno je, jak nevredno je. In če se to jutro morda počutimo oddaljene od Boga in si želimo njegove bližine, njegovega dotika, potem naj bo naslednja pesem tudi naša molitev. Pritegni bliže me. Želimo si Božjo bližino. Želimo si biti blizu Boga. In po tej pesmi si lahko vzamemo nekaj trenutkov še za skupno čaščenje Boga. Bliže k sebi me,
zdaj pritegnile. Izročam spet tebi se, saj moj prijatelj ti si le. Tebe si želim, za tebe živim, ker ni nihče tak kot si ti. V objem tvoj vroč želi zdaj si. Mi pokaži pot, prosim te, bliže k sebi me, zdaj pritegni me. Izročam spet tebi se, saj moj prijatelj ti si le. tebe si želim, za tele živim, ker ni nihče tako si ti. V objem tvoj vroč želim zdaj si. Mi pokaži pot, prosim te, vse, kar želim, za kar živim, le ti si, to si želim, da blizu mene si. Vse, kar želim, za kar živim, le ti si, to si želim, da blizu mene si. Vse, kar želim, za kar živim, le ti si, to si želim, da blizu mene si. Vse, kar želim, za kar živim, le ti si, to si želim, da blizu mene si. Da blizu mene si. Da blizu mene si. Haleluja, Jezus, haleluja, slava. Jezus. Haleluja, mi slavimo tebe, Jezus, mi obožujemo tvoje, Jezus. Haleluja. Haleluja, Jezus, hvala ti, da si ti blizu nas, hvala ti, da si ti Bog, ki daješ vodo življenja, Jezus. Haleluja, mi te obožujemo, mi te častimo, mi se branimo, Jezus. Ti si naš Gospod, ti si naš Bog, slava ti, Jezus, haleluja. Haleluja, Jezus, haleluja, Jezus.
Jezus, aleluja, Jezus, aleluja, blagoslavimo, obožujemo Tvoje ime, Jezus, aleluja, slavimo Jezus, aleluja. Hvala Ti, Jezus, da si Ti tukaj med nami to jutro in hvala Ti, da si Ti tisti, ki daješ vodo življenja in vsi jo potrebujemo, Jezus. Zato prihajamo k Tvojemu izviru to jutro in želimo piti iz te reke žive vode, Gospod, da ta reka prepoji naša življenja, osveži naša srca, Gospod. Zato Te slavimo, ker si Gospod in Bog, ker nam daš možnost, da prihajamo k Tebi, ker nam daš to vodo življenja zastonj, Jezus, hvala Ti. Hvala Ti, ker si Ti Božji sin, naš odrešenik. Hvala Ti, ker si Ti Bog, kateremu je vredno zaupati, Jezus. Hvala Ti za vse nas, ki smo zbrani v Tvojem imenu, Jezus. Hvala Ti za Svetega Duha, ki nam ga daješ. In naj bo to jutro visoko povzdignjeno Tvoje sveto ime, Jezus Kristus. Amen. In Božje ime slavimo tudi z našimi prostovoljnimi prispevki, ki jih darujemo zato, ker Bog blagoslavlja tudi naša materialna sredstva. Izvolite sesti. Hvala Bogu za čudovit dan, za čudovito slavljenje, za Božji oblak slave med nami in za sladko maziljenje Svetega Duha, ki teče od glave vse do tav. Smo pri prvem pismu Korinčanom, 13. poglavje, 13. vrstica. Prvo pismo apostola Pavla Korinčanom, 13. poglavje, 13. vrstica. Pravi takole: za zdaj pa ostanejo vera, upanje, ljubezen. To troje. In največja od teh je ljubezen. Za zdaj pa ostanejo vera, upanje, ljubezen. To troje. In največja od teh je ljubezen. Hvala Bogu za Božjo besedo. Ta vrstica je zapisana v Svetem pismu. Običajno povemo, kaj Sveto pismo je. Tokrat pa poglejmo, kaj Sveto pismo ni. Sveto pismo ni klasična zgodovinska knjiga, saj njeni pisci niso zgodovinarji, ampak je razodetje zgodovine Božjega odrešenja. Prav tako Sveto pismo ni izmišljotina, ampak je resnica o Bogu in človeku.
Sveto pismo ni naravoslovni učbenik, zato v njem ne iščimo znanstvenih informacij, ampak Sveto pismo nam pove, kakšna je narava Boga in narava človeka. Sveto pismo ni brez napak, saj so ga napisali zmotljivi ljudje, poleg tega imamo tudi slovnične napake, ampak te ljudi je navdihnil pri pisanju Bog, je torej nezmotljiv, zanesljiv Božji načrt o odrešenju sveta. Sveto pismo ni čarobna knjiga za samo pomoč, ki ponuja rešitev za vse stiske in vse težave, ampak je čudežna knjiga, ki govori, da je Bog vedno z nami in govori o Božji suverenosti in ljubezni. Prav tako Sveto pismo ni filozofska razprava, ni ustava moralnih načel, ni etični kodeks, ampak je od samega začetka evangelij. To pomeni vesela, dobra novica, da Bog ljubi človeka in ga rešuje. Torej govori o Božji milosti. Zato kristjani Svetega pisma ne malikujemo, kot bi šlo za knjigo, ampak se trudimo nauk Svetega pisma živeti. Žal mnogi kristjani porabijo preveč časa za preučevanje Svetega pisma, zanemarjajo pa odnos z Bogom, bližnjim in s cerkvijo. Sveto pismo je edinstvena knjiga, je živa knjiga, zato Svetemu pismu ne more nihče vzeti ne veljave, ne ugleda. V bistvu Sveto pismo govori o Božji ljubezni, kajti brez ljubezni Bog ne bi bil Bog. In narobe je, ker človek hoče biti Bog brez Boga. Hočemo biti Bog brez Boga, že od samega začetka. Sporočilo Svetega pisma, da je Bog ljubezen, je novo. In tega ne pozna nobena druga religija, kajti Bog nas je prvi vzljubil. In zato je apostol Pavel napisal, da je največja od vsega ljubezen. Kako ljubezen definirati? Beseda ljubezen ima veliko pomenov, veliko se uporablja. O ljubezni se pravzaprav kljub vsemu še veliko govori, hvala Bogu, da ne poslušamo samo težkih, alarmantnih novic, ustrahovanj. Pred nami je Valentinovo, dan ljubezni. Oblik ljubezni, kot pravim, je mnogo, toda Sveto pismo govori o najgloblji in najpopolnejši, najčistejši ljubezni. Bog je bistvo ljubezni. Pristna ljubezen vedno izžareva sprejetost, varnost, dobrodošlico, toplino, mir. Ljubezen povezujemo s srcem. Zato v svetopisemskem jeziku pravimo, da Bog sodi, paše v naše srce, živi v našem srcu, kar Judom pomeni bistvo notranjosti človeka. Mi smo spoznali ljubezen, ki jo ima Bog do nas in verujemo vanjo. Bog je ljubezen in tisti, ki prebiva v ljubezni, prebiva v Bogu in Bog prebiva v njem. Starogrški jezik, v katerem je bila napisana Nova zaveza, pozna več različnih besed za ljubezen. In vsaka od teh ima svoj pomen. Ljubezen je lahko prijateljska, gostoljubna, bratska, starševska, erotična, romantična in tako dalje. Toda grška beseda, ki je uporabljena tu, to, kar smo prebrali, je agape. Je tako edinstvena in hkrati večplastna. Če skušamo to starogrško besedo iz Svetega pisma prevesti v naš jezik, rabimo mnogo besed.
pa bom to poskušal. Agape je božja očetovska ljubezen do ljudi. Je večna, prostovoljna, požrtvovalna, brezplačna, darovanska, vzajemna, nesebična, sočutna, zavezniška, spontana, brezpogojna, nemotivirana z naše strani, ampak z Božje strani, ker je njen izvor Bog. Agape je najvišja, najčistejša ljubezen, ki ponižno služi drugim, ki drugega spoštuje, brez kakršnih koli interesov, se daruje v dobro drugih, brez da bi pričakovala v zameno karkoli. Torej je brezinteresna. Odvisna je od značaja tistega, ki to ljubezen podarja, ne pa od vrednosti tistega, ki to ljubezen sprejema. Torej, agape ljubezen je ljubezen v akciji, ki žene Boga v odpuščanje in odrešenje ljudi. Agape ni občutek, ampak je dejanje. Lahko bi rekli, je glagol, ni samostalnik. Ni vezana na naše dejanje in naša povračila. Bog nas preprosto ljubi. To je večni aksiom. Tega si ne zaslužimo, vendar Bog nas preprosto ljubi. Bog nas ne ljubi zato, ker smo mi dobri, ampak nas ljubi zato, ker je on dober. V stari zavezi so pisci Božjo ljubezen v hebrejščini poimenovali hesed. To pa v novi zavezi preide potem v agape, kar je popolnejša oblika Božje ljubezni v tem smislu, da nam jo je razodel sam Gospod Jezus Kristus. Torej gre za isto ljubezen, vendar imamo mi razumevanje jasnejše. Opisi Boga so lahko zastrašujoči. Zato so pisci Svetega pisma pazili, da bodo dosledni pri opisu, če lahko rečem, značaja Boga, lastnosti Boga. Kajti bistvo, bit Boga je ljubezen. Če Bog ne bi bil ljubezen, preprosto bi prenehal obstajati. Agape je ljubezen, o kateri razlaga apostol Pavel v znanem ljubezenskem poglavju v prvem pismu Korinčanom, to, kar smo brali na začetku. In ko je Pavel to pisal, to hvalnico ljubezni, kot jo v teologiji imenujemo, v cerkvi v Korintu ni šlo dobro. Namreč svoj poklon ljubezni je Pavel tej cerkvi, ko ji ni šlo dobro, napisal sredi mučnih sporov in delitev. To vidimo v samem kontekstu in sobesedilu prvega pisma Korinčanom. In ravno zato postavlja v ospredje ljubezen. S tem je apostol razglasil, da je edino ljubezen odgovor na tujo provokacijo, sebičnost, prezir, zlobo, zamere, napuh, zavist, ljubosumnost, omalovaževanje, laži, nespoštljivost, maščevanje, sumničavost, podtikanja, spletkarjenja, kar se je dogajalo v cerkvi v Korintu. Torej edino ljubezen, kajti kdor ljubi, prebiva v Bogu. Ljubezen vedno zmaga. Ne glede na situacijo, ne glede na okoliščino, kajti ljubezen je večna. Apostol Pavel je namenoma naštel nedosežne krepostne vrline, s katerimi bi se lahko bahali, kajti nagnjeni smo k bahanju. In Pavel, kot vidimo in že vemo iz študijev Svetega pisma ob sredah, je nekoliko ciničen in nekoliko pretirava, ko pravi, ko bi govoril celo človeške in angelske jezike, ljubezni pa bi ne imel, sem postal brneč bron
ali zveneče cimbale. In ko bi imel dar preroštva in ko bi poznal vse skrivnosti in imel vse spoznanje in ko bi imel vso vero, da bi celo gore prestavljal, ljubezni pa bi ne imel, nisem nič. In ko bi razdal vse svoje imetje, da bi nahranil lačne, in ko bi izročil svoje telo, da bi zgorel celo v mučeniški smrti zaradi vere v Kristusa, na to je mislil, ljubezni pa ne bi imel, mi nič ne koristi. Torej, brez ljubezni je vse neuporabno, neučinkovito, neverodostojno in neveljavno. Verniki v Korintu so med seboj tekmovali glede nadnaravnih darov, kdo je boljši, kdo je slabši, kdo je duhovnejši, kdo ni toliko duhoven, čeprav jaz aparata, kako zmeriti duhovnost, ne poznam. Edino en aparat je ljubezen. Ljubezen ne dela ničesar v škodo drugih in drugih ne zanemarja. Na to je apostol opisal lastnosti te agape ljubezni. Naj preberem. Ljubezen je potrpežljiva, dobrotljiva, ni nevoščljiva, se ne ponaša, se ne napihuje, ni brezobzirna, ne išče svojega, se ne da razdražiti, ne misli hudega. Ne veseli se krivice, veseli pa se resnice. Vse prenaša, vse veruje, vse upa, vse prestane. Ljubezen nikoli ne mine. Preroštva bodo prenehala, jeziki bodo umolknili, spoznanje bo prešlo, za zdaj pa ostanejo vera, upanje in ljubezen. To troje. In največja je ljubezen. Zdaj pa sledi eno težko, vendar zelo pomembno vprašanje. Ali človek sploh zmore ljubiti z agape ljubeznijo? Ali zmore človek ljubiti na Božji način? Ali človeška ljubezen sploh to zmore? Ali krščanstvo zahteva od nas nemogoče? Ali ni takšna ljubezen nenaravna? Ali je sploh komu uspelo doseči ta ideal? Bomo prišli do konca in odgovor na to vprašanje nam bo jasen. Naj izhajam iz sebe, ker je tako prav in pošteno. Moja človeška, ne agape, Božja ljubezen, moja človeška ljubezen ni tako plemenita, niti do ljudi, ki jih imam najraje. Resnica je, da tako ne zmorem ljubiti pravzaprav niti samega sebe. Kako naj bom potem takem tako prijazen do drugih? Resnica je, da neuspeh povzroča krivdo, sram, obup, travme, zagrenjenost. Zakaj cerkev? Večkrat sem se to že spraševal in se vnovič. Zakaj cerkev nalaga zaradi napačne interpretacije razlage Svetega pisma tolikšno breme na vernike, na ljudi? Zakaj pričakujemo od drugih več, kot pričakuje celo sam Bog ali pa kot obljublja Sveto pismo? Naj nas umirim in razbremenim. Na srečo je Bog usmiljen. Samo dovoliti moramo, da Bog ljubi skozi nas. Mi tega ne moremo s svojo močjo. Dovoliti moramo, da Bog ljubi skozi nas. Samo njegova ljubezen lahko ljubi na tak način. Če imamo njegovo ljubezen v sebi, ljubimo druge z njegovo ljubeznijo. Se upodabljamo in postajamo nova stvaritev. To ni odvisno od naših občutkov, od simpatij,
Od tega, da nam da nekdo prav, nekdo pa ne. Da nam je nekdo prijatelj, nekdo drug pa ne. Pač ne gre za okoliščine, ne gre za emocije, ne gre za čustva, ampak gre za vero. Vera pa je zaupanje. In apostol Pavel pravzaprav vse to zelo lepo razloži, ko pravi v pismu Galačanom, da je ljubezen sad duha. Ljubezen je sad duha, ki deluje v nas. Sveti duh in ljubezen sta sinonima. Torej to paše skupaj. Kjer je sveti duh, ki je vez ljubezni, tam je tudi agape, ta božja ljubezen. Nihče ne more sam od sebe tako ljubiti. To je verska domišljavost. To je greh. To je postavljanje nad Boga ali pa enačenje z Bogom. Torej, to je svetohlinstvo. Ko je Jezus po svojem vstajenju od mrtvih vprašal Petra, svojega učenca, ali lahko ljubi z agape ljubeznijo, ga je Jezus vprašal pravzaprav namenoma nemogoče. In v tem dialogu, v Evangeliju po Janezu 21, imamo igro dveh besed o ljubezni, filija in agape. Agape, ta božanska ljubezen, in filija, prijateljska ljubezen. Hvala Bogu, tudi v slovenskem prevodu imamo to zelo lepo prevedeno. Ali me ljubiš, oziroma ali me imaš rad. Slovenski standardni prevod je zelo blizu temu grškemu izvirniku. In poglejmo ta pogovor, ta dialog Jezusa, vstalega od mrtvih, in obupanega učenca Petra. Torej, Peter seveda ni mogel ljubiti Jezusa na enak način, kot ljubi Bog, in to je pošteno. Petrov iskren odgovor, da Jezusa lahko ljubi le s človeško, v tem primeru prijateljsko ljubeznijo, je bilo priznanje, da je njegova ljubezen nepopolna. Predstavljajmo si, da nas Bog vpraša, ali ga ljubim s takšno ljubeznijo, s kakršno on ljubi mene. Torej ne gre. S takšno ljubeznijo, s kakršno Bog ljubi mene, jaz ne morem ljubiti Boga. Ne gre. S takšno ljubeznijo, s kakršno Bog ljubi mojega bližnjega, tudi jaz svojega bližnjega s takšno ljubeznijo ne morem ljubiti. Ne gre. In pošten odgovor je, da tega ne zmoremo ne v odnosu do Boga, ne v odnosu do drugih. Zato nam Sveto pismo pomaga zrušiti verske tabuje, te mite, da bomo zato, ker ne ljubimo tako, kot ljubi Bog, zavrženi, kaznovani in pogubljeni. Kajti potem bi se mi postavili v vlogo Boga. Bog ne zahteva nemogočega. In zato, ko se spomnim nekako svojega odraščanja v krščanstvu, je cerkev premnogokrat naložila name prevelik pritisk, ker sem mislil, da ker ne ljubim tako, kot ljubi Bog, pač grešim. To ni Jezusovo krščanstvo. In zaradi napačne razlage pojma agape ljubezni sem v svoji naivnosti naredil največ napak, ker sem hotel posnemati to božjo ljubezen, s tem pa postajal naiven, kajti tega ni v naši naravi preprosto, da bi tako ljubili, kot ljubi Bog, in potem sem si s tem zadajal globoke čustvene in duhovne rane in priznam, večkrat bil na tem, da zgubim vero v cerkev in v Boga. Ampak pri tem nima nič ne cerkev, ne Bog, ampak moje napačno dojemanje ali pa razlaga, da tako rečem, cerkve glede tega. Vsi delamo napake v odnosih, kajti mi nismo Bog.
Hkrati pa imamo kot človeška bitja zelo visoka pričakovanja do domačih, zakoncev, partnerjev, otrok, prijateljev, sosedov. In pričakujemo, da nas morajo drugi ljubiti s popolno ljubeznijo, da ne bodo prelomili svojih obljub, da nas ne bodo prizadeli, izdali, zatajili, nam obrnili hrbta ali vanj zarili noža, vendar je to nerealno, ker živimo v svetu pač kakršen je. Nismo več v raju, smo v padlem svetu. Namreč, ali naj potem takem neham ljubiti, ali naj postane moje krščanstvo slabše od naukov ostalih religij in etičnih načel, ki ravno tako govorijo o ljubezni, da moramo ljubiti. Naj pomislek osvetlim in se vrnem k dialogu med Jezusom in Petrom in pokažem, da Bog ne zahteva nemogočega. Omenjeni dialog ima za glagol ljubiti v grškem izvirniku dve različni besedi, agape in filija. Pohvalno je, kot sem rekel, da je to zelo razvidno in doma le poglejte tudi v slovenskem prevodu. Janez, Evangelij, 21. poglavje. Torej, Jezus je Petra dvakrat vprašal, ali ga ljubi z agape ljubeznijo. In Peter, čestitam mu, je pošteno odgovoril, da ga ne ljubi s takšno ljubeznijo. Pred leti bi morda jaz svetohlinil, pa bi rekel, seveda, tudi jaz te ljubim s takšno ljubeznijo, Bog. Rekel je Peter iskreno in pošteno, da ga ima le rad. In tukaj imamo potem filija. Jezus sprašuje agape in Peter tega ne potrdi, ampak naredi korektiv v sebi in pravi, da, ljubim te samo kot prijatelja. Filija. In potem vemo, da Jezus tretjič vpraša Jezusa in Jezus tretjič svoje vprašanje spremeni in več Petra ne vpraša, ali me ljubiš z božansko ljubeznijo, s takšno, kot jaz ljubim, kot ljubila, ko samo Bog, ampak Jezus vprašanje spremeni in Petra vpraša, Peter, ali me imaš rad? In Jezus zamenja agape v filija. Peter, ali me imaš rad? In potem Peter potrdi z besedami, spet iskreno in pošteno, Gospod, ti itak vse veš. Ti veš, da te imam rad. Ni pa rekel, ti veš, da te ljubim. Torej ni uporabil besede agape. Kaj želim s tem povedati? Peter ni rekel, da Gospoda ljubi, ampak da ga ima rad. To ne pomeni, da Peter zato ni več Jezusov učenec. Opazimo pa razliko, kajti Peter tega ni zmogel. Pač Jezusa je ljubil s prijateljsko ljubeznijo, ni pa ga ljubil z božansko ljubeznijo. Za Boga je dovolj ljubezen, ki jo zmoremo. Tako kot pravim, da so za Boga dovolj dolge tudi kratke molitve. Tudi kratka ljubezen, če lahko tako rečem, je za Boga dovolj, če je iskrena in če ne svetohlinimo. Bog od nas ne zahteva nemogočega. Mi nikoli ne bi mogli izreči te besede na križu, Oče, odpusti jim, saj ne vedo, kaj delajo. Lahko bi rekel samo retorično, ampak ne bi imelo nobenega vpliva. Bila bi igra, game. V cerkvi kroži, ne v naši, nasploh, v krščanski cerkvi kroži mit, tabu o brezpogojni ljubezni, ki potem pride do tega, da zmotno pripisujemo ljudem, da moramo tako ljubiti in tako tudi zahtevamo. Obstajajo ljudje pač preprosto, ki se Bogu nočejo podrediti. In zato smo v odnosu do njih glede ljubezni celo nemočni.
Ker Bog ljubi vse, pa je vsemogočen, pa je kljub temu nemočen, ker spoštuje človekovo svobodo, ravno zaradi tega, ker je on ljubezen, in ne more prisiliti, čeprav je vsemogočen, ravno zaradi ljubezni, da bi bili vsi ljudje odrešeni, čeprav je to Božja volja. Bog ljubi vse brezpogojno, a vseeno sem rešen le, če sprejmem. Mit je tudi, da moram zaradi ljubezni vse potrpežljivo prenašati. Tudi to so me naučili v krščanstvu, da moram vse potrpežljivo prenašati. Običajno mi je znala mama reči kar tako, moraš biti predpražnik. Torej, predpražnik, da si lahko ljudje čevlje očistijo na meni. Da ne bi koga užalili, prizadeli ali pohujšali. Ljubiti brezpogojno na tak način ni vzgojno za druge. Ni vzgojno. Je neodgovorno, je nevarno in je povod za zlonamerno izkoriščanje, nasilje, marsikdaj tudi družinsko, ker ljudje kar mislijo, da morajo, če so kristjani, prenašati, ker cerkev pravi, kar trpi, to je Božja volja. Torej je nevarno, ni vzgojno, je neodgovorno, je povod za zlonamerno izkoriščanje, trpinčenje, nasilje, izsiljevanje, pogojevanje, manipuliranje in tudi, bom rekel, čustveno zlorabljanje. Danes se veliko govori o zlorabljanju, premalo pa se govori o čustvenem in duhovnem zlorabljanju. Zahteva, da moramo brezpogojno ljubiti, tako kot ljubi Bog, pa je to itak nemogoče, ker tega ni v naši človeški naravi. Namreč to ni krščansko, ne gre, ne moremo tega narediti. Pravzaprav je prva cerkev to že zavrnila, cerkveni očetje so o tem pisali. Večina kristjanov zmotno verjame, da je brezpogojna ljubezen sinonim za nezasluženo ljubezen, a to ne drži. Namreč so vedno pravice in odgovornosti. In tako je tudi pri vzajemni ljubezni. Brez tega ni pravega odnosa. Brezpogojna ljubezen je pravzaprav, kot pravimo, bistroumni nesmisel. Učencu Petru ni uspelo ostati zvest v ljubezni do Jezusa. Jezusa je zatajil, preden je Petelin zapel. Jezus mu je kljub temu izkazal svojo ljubezen, vendar ne zastonj, torej ne brezpogojno. Pozneje je skesanca Petra, kot sem rekel, 3-krat vprašal, kakšna je njegova ljubezen do njega. Jezus odnosa s Petrom ni vzpostavil tako, Peter, saj je vse v redu. Pač zalomilo se je. 3-krat si me zatajil, vseeno te brezpogojno ljubim. Vse to drži, zdaj karikiram. Vem, da si zaradi mene res preživel veliko stisko, da si bil pohujšan nad mano, ko si me videl razpetega na križu, zato od tebe ne bom ničesar zahteval. Peter, imej lepo življenje. Torej preseneča me, ko beremo Sveto pismo, da ne vidimo bistva in da potem ne povežemo vseh teh stvari. Vidimo, da je kljub temu Jezus Petra pozval in mu dal priliko in možnost. In s tem zvemo ves nauk, s kolikšno in kakšno ljubeznijo zmoremo ljubiti mi in s kakšno ljubeznijo ljubi Bog. Dobra novica je, da se nam ni treba boriti z nepopolnostjo, ampak raje računati na Božjo milost. Če imamo odnos z Bogom, ki nas ljubi z agape ljubeznijo, nas bo njegova ljubezen spremenila. Božja ljubezen spreminja. Ne skrbimo. Božja ljubezen nas bo spremenila. Ona omogoča,
da hrepenimo po tem, da postajamo bolj podobni Jezusu. Bolj odpuščajoči, sprejemajoči, sočutni, zvesti, predani in ljubeči. Gre za zavestno odločitev, da bomo ljubili svojega bližnjega in mu služili. In to brez fanatizma, strpno, tolerantno, brez sovraštva in nasilja, v miru in spoštovanju, brez svetohlinstva, s čistimi motivi, brez propagande, iskreno. Nujno moramo v Novem mestu, v naši deželi, v Evropi, v svetu biti nosilci revolucije Božje ljubezni. Slavni krščanski mislec Clive Lewis je povedal, da ljubiti pomeni biti ranljiv. Kdor se odloči ljubiti, se odloči, da bo njegovo srce stisnjeno in včasih tudi zlomljeno. Potem je zapisal, da je samo eno mesto, kjer smo varni pred ljubeznijo, v peklu. Ampak potem je tam še najhujši pekel. Kajti, kdor želi ostati nedotaknjen, ne sme podariti svojega srca nikomur, vendar tak ne bo nikoli izpolnil poslanstva, ki ga imamo v tem svetu. In nikoli ne bo niti sam ljubljen. Ljubezen je težka in boleča. Poglejmo na Kristusov križ. Odpreti svoje srce drugi osebi pomeni tvegati, da bomo zavrnjeni. In to so najhujše bolečine in izkušnje v življenju. Hujše od fizičnih bolečin, kajti pretresejo jedro človeka, identiteto in naše upe in sanje. Iskreno povedano, pri pravi ljubezni ne gre za romantiko, niti za strast. Gre za resnico. Gre za vrednost, gre za sprejemanje, darovanje, ranljivost. Gre za iskanje miru, gre za služenje drugim, kot imamo napisano na obeh cerkvenih vratih. Prihajamo, da bi molili, odhajamo, da bi služili. Ne gre za promocijo sebe, ampak gre za promocijo Boga in bližnjega. In Adam in Eva, in s tem končujem, sta bila prva, ki sta živela v tem čistem odnosu ljubezni. Odnos med Adamom in Evo je bil čist in odnos med njima in Bogom je bil čist in odnos med njima in stvarstvom, ker narava ni bila uničena, je bil čist. In tam je bila agape, ljubezen. Ampak zaradi neposlušnosti, zaradi interesov, motivov, ki jih samo Bog vidi, se je zrušilo to ravnovesje. Končno, ko ljubim, sem najbolj podoben Bogu. Bog nima vere ali upanja, kajti Bog je ljubezen. Dostojevski je zapisal, ljubite vse Božje stvarstvo, vsako stvar, vsako zrnce peska, ljubite vsak list, vsak žarek Božje svetlobe, ljubite živali, ljubite rastline, ljubite vse. Če ljubite vse, boste zaznali božansko skrivnost v vsem. Torej, ponižnost in služenje nista slabost, ampak dokaz ljubezni. To je krščanstvo. Lažje torej je hliniti krščanstvo, kot pa krščanstvo živeti. Živimo pa ga lahko samo z ljubeznijo. In naj bo občestvo cerkve v Novem mestu svetilnik krščanske ljubezni. Kajti Bog nas poziva, da ga posnemamo ne v njegovi vsemogočnosti in ne v njegovi modrosti, ampak v ljubezni. Ampak na nam zmožen način. In čisto zadnja misel, kakšna je bila prva cerkev?
Ali so prvi kristijani verjeli, kar verujemo mi? Iz spisov vidimo, da so verjeli, da je ljubezen odgovornost. Ljubezen je odgovornost. Tudi ko nekdo sklene zakonsko zvezo ali partnersko zvezo, prijateljsko zvezo, kjerkoli, vsak odnos je odgovornost. Bog nam je dal zapoved ljubezni. Bratje, otroci, ne ljubimo z besedo, tudi ne z jezikom, ampak v dejanju in resnici. Sestre in bratje, kakšen blagoslov je, da gojimo hvaležno za to neskončno Božjo ljubezen. Pot do te čudovite ljubezni pa se začne vedno s preprosto molitvijo, z iskrenim priznanjem, kot je rekel Peter. Gospod, jaz te ne morem ljubiti s tolikšno ljubeznijo, kot ti ljubiš mene. Niti bližnjih ne morem ljubiti s takšno ljubeznijo. Preprosto imam te rad. Sklonimo glavo k molitvi. Gospod Bog, občasno vsi doživljamo globoko prizadetost in zavrnitve. Velik del življenja preživimo v iskanju ljubezni in potrjevanju lastne vrednosti. Žal to počnemo na napačnih mestih in na napačen način. Oprosti nam. Zato smo prišli v Božjo hišo, ker poskušamo najti novo pot, ker težko sprejemamo drugačna spoznanja in smo preveč zavezani utečenemu. Zahvaljujemo se ti, da nas tvoja ljubezen uči, kako pravilno ljubiti. Pomagaj nam, da bomo razbili cerkvene tabuje in mite o brezpogojni ljubezni, se osvobodili teh vezi in se preprosto prepustili lepoti krščanstva, da bomo iskreni, pošteni. Saj si ti vir ljubezni in naše vrednosti. Zaupamo ti svoje življenje in svoja zlomljena srca. Ozdravi nas, da bomo lahko ljubili tebe in svoje bližnje s tvojo pomočjo. Hvala ti, ker tvoja večna ljubezen nikoli ne mine in je vsako jutro nova. Amen. Bomo vstali in končali bogoslužje s pesmijo, ki pravi: ljubezen Božja nikoli ne mine. Gospod naj te blagoslovi in te varuje.
Gospod naj da sijati svoje obličje na tabo in naj ti bo milostljiv. Gospod naj dvigne svoje obličje na te in ti podeli mir. Amen.